Naš laboratorij se imenuje Laboratorij za vodne in turbinske stroje. Ukvarjamo se pa širše gledano tako z inženirstvom tekočin, se pravi z dinamiko tekočin, z mislijo, da ima vse na koncu neko inženirsko vrednost. Konkretno gre pa to za, ne vem, aerodinamiko, delali smo recimo vetrovnik v planici, za optimizacijo, ne vem, tudi hladilnikov, kroženje zraka noter, koncev pa tudi potem kavitacijo, ne. To je pa ena taka glavna tema našega delovanja. Zdaj, kavitacija je bila pred leti zmeraj tretirana kot nekaj slabega, ne. Mi smo potem, nismo bili prvi, so že drugi prišli na to idejo, kar je bil naš doprinos, je bil to, da smo rekli, da bomo uporabljali hidrodinamsko kavitacijo, se pravi nekaj, s čimer da z neko črpalko pospešiš tok in da zakavitira, se pravi, da se upari zaradi znižanja tlaka. In to se recimo dogaja v črpalkah v turbinah, ko voda teče preko lopatice, tam je zelo nizek tlak in voda se upari, nastanejo mehurčki, ki kasneje potem potujejo v območje z višjim tlakom, tam rečemo, da implodirajo in dobiš zelo visoke temperature lokalne, zelo visoke tlake, ki lahko poškodujejo lopatice. Pa je pa ta preskok v razmišljanju, da lahko te visoke tlake, visoke temperature uporabimo tudi za čiščenje vode recimo, za ubijanje bakterij ali pa inaktivacijo virusov recimo. Kar smo pa naredili potem pa, da smo neke aplikacije razvili, ki so tudi zdaj že patentirane, ta glavna taka je ta rotacijski generator hidrodinamske kavitacije in z njo lahko potem različne polutante čistimo ven iz vode. Ideja je ta, ne, zdaj, klasično čiščenje vode ali pa ohranjanje primerne vrednosti kontaminantov v vodi, recimo je kloriranje, ne. Kar je fino, ampak klor ima tudi svoje slabe stvari, a ne. Ne samo, da je kemija, je tudi poškoduje sistem, ali pa recimo pri legioneli, če se hočeš znebiti, moraš imeti termične šoke, ki so zelo, zelo obremenilni za sistem sam. Voda v sistemu je temperatura ima 70 stopinj, se pravi zelo nevarna tudi za uporabnike, a ne. Kavitacija pa saj, kakor zdaj kaže, je bistven bolj energetsko učinkovita, recimo napram termičnim šokom je nekako 10-krat cenej bi moral biti in bi na isti način kontinuirno zagotavljal nizko raven legionele v sistemih vodnih. Zelo veliko je študij, ki kaže, da je učinek, točno kaj je pa tisto, kaj je tisti mehanizem, ki povzroči inaktivacijo virusa, ki uniči bakterijo, tega pa ne vemo. To je zdaj ta naš ERC projekt, je ravno na tej bazi osnovan. Mi smo z industrijo kar precej delali na tem in potem ugotovili, da obstajajo ravno te vrzeli v poznavanju. Se pravi, ne vemo, kako zadeva deluje, se pravi, ne vemo, kako dobro deluje, ne vemo, kakšni so stranski učinki konec koncev, ne. In ta ERC projekt nam bo ravno to pomagal, da bomo zdaj 5 let lahko samo na tem delali, na teh zelo, zelo osnovnih mehanizmih, kaj je tisto, kar se zares zgodi med, recimo, bakterijo pa enim kavitacijskim mehurčkom. Ja, in se bomo v glavnem ukvarjali res s tem, res bazično raziskavo in ideja je ta, da potem po 5 letih bomo imeli toliko znanja, da bo pa lahko nek inženir takrat, upam, da bo spet to iz našega kroga, vse te podatke nekako združil v neko aplikacijo in naredil res, res učinkovito, okoljsko sprejemljivo, energetsko sprejemljivo napravo, ki bo varna, ki jo boš lahko recimo brez zadržkov ugradil v nek bazen, kjer se kopajo tudi otroci, kdorkoli in da bo zadeva sigurno delovala. Sredstvo je slaba 2 milijona evrov, 1 900 000 evrov, kar pomeni, da bomo v bistvu imeli 7 novo zaposlenih, ki bodo delali samo na tem, iz različnih področja, ne, bojo fiziki, biologi, strojniki, predvsem strojniki, no. Za Slovenijo, pa zame, no, direktno se meni zdi zelo fina reč to, da kar se sodelavca tiče, bom saj kaže, da bo uspelo, no, da bom 3 moje sodelavce, ki sem jih mogel poslati v tujino, ker tukaj ni bilo sredstev, zdaj lahko pripeljal nazaj, ne, ker so res dobri, ker so se veliko naučili tam in to je ideja, ne, da znanje nazaj v Slovenijo prihaja in da bomo potem s tem gradili naprej, ne.